Pozdravljeni, dragi veseljaki in drage veseljakinje. Z vami sem zopet Pialana Turnher v najbolj poskočni oddaji Polka je kraljica. Zopet se nahajamo v prestolnici Ljubljane, natančneje v okolici Ljubljanskega gradu. Pa predlagam, da kar začnemo s prvim videospotom. Prvi današnji videospot si bomo ogledali od skupine, katere ustanovitelj je znani Tone Košmrl, nekdani basist skupine Pop Design. Če omenimo še to, da v ansamblu prepeva njegova hči, ter ob njej še dva mladeniča, verjetno veste, o kom govorimo. Pa si kar poglejmo videospot. Povem vam zgodbo to, poleti lani je bilo, s letalom šel sem v Španijo, takrat zagledal sem jo. Lepa kot pomladni cvet, kot da sem prišel na drug planet, vprašal sem jo za ime, se le nasmehnila je. Zdaj pa tisto stevardeso sanjam noč in dan, ko da sem malo bolan, se mi kar meša in sem odločil se, letim v Avstralijo, mogoče tam spet srečam jo. Zdaj pa tisto stevardeso sanjam noč in dan, ko da sem malo bolan, se mi kar meša in sem odločil se, letim v Avstralijo, mogoče tam spet srečam jo. Sem prišel na drug planet, vprašal sem jo za ime, se le nasmehnila je. Zdaj se vozim sem in tja, Francija, Maroko, Grčija, sem letel še v Ameriko, da še kdaj srečal bi jo. Zdaj pa tisto stevardeso sanjam noč in dan, ko da sem malo bolan, se mi kar meša in sem odločil se, letim v Avstralijo, mogoče tam spet srečam jo. Stevardeso sanjam noč in dan, ko da sem malo bolan, se mi kar meša in sem odločil se, letim v Avstralijo, mogoče tam spet srečam jo. Zdaj pa tisto stevardeso sanjam noč in dan, ko da sem malo bolan, se mi kar meša in sem odločil se, letim v Avstralijo, mogoče tam spet srečam jo, mogoče tam spet srečam jo. Dragi gledalci, to je bil ansambel Kolovrat z njihovo stevardeso. Ansambel deluje že nekaj let in zamenjali so tudi že kar nekaj članov. Sedaj so v zasedbi, kot že rečeno, trije fantje in eno dekle. Zelo so ponosni na to, da so se odpravili na turnejo po zahodnih državah, natančneje po Ameriki, in tako dobili ogromno novih in zanimivih izkušenj. Med potjo so posneli tudi videospot, katerega smo si ogledali malo prej. Ansambel ima v repertoarju vse zvrsti glasbe, posebni pa so tudi po tem, da so nekakšna country zasedba.
Za ustanovitelja ansambla je vsekakor najpomembnejše leto 1957, saj je prvič nastopil na radijski oddaji Pokaži, kaj znaš kot samostojni glasbenik. Leta 1964 pa se je spoznal s fanti iz Praprotna in tako so postali ansambel. Smo ga malo pili in moževali in se hvalili. Korajžni se ničesar ne bojimo, saj bit si res smo ena. In že letili smo z letalom pod nebom, saj stavil sem, da skočim s padalom na zemljo. Oj ti presnita reč, korajža šla je preč, če preživim, ne stavim nikdar več. Nad oblaki bilo pa je res lepo, vse okoli nas modro le nebo. Pa pilot dal je znak, zdaj skoči dol slak, daj pokaži, da si junak. Ja, koga se pa treseš? Dol skoči slak, pa pokaži, da si junak. Hop, kar bo pa bo, odrinem na zemljo, povem vam po resnici, prekrasno je bilo. Izgine kar na mah, da stiski grozen strah, da večno bi letil, sem si želil. Hop, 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 padalo se, odpre in čas ustavi se, prečudovit razgled na moj dolinski svet, postal bi kar tako med nebom in zemljo. Če me po cvičku ne bi žejalo. In hop, kar bo pa bo, odrinem na zemljo, povem vam po resnici, prekrasno je bilo. Izgine kar na mah, ves tisti grozen strah, da večno bi letil, sem si želil. Hop, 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 padalo se, odpre in čas ustavi se, prečudovit razgled na moj dolinski svet. Postavi kar tako med nebom in zemljo, če me po cvičku ne bi žejalo. Če me po cvičku ne bi žejalo. Tako je, dragi moji, to je bil ansambel Lojzeta Slaka in njihova skladba Padalec. Skladba je menda nastala po resničnem dogodku, ko je šel Lojze skočit s padalom. To je bila za neverjetna dogodivščina. Žal pa nas je Lojze Slak zapustil leta 2011 v 80. letu starosti. Kot vemo, je Lojze Slak imel kar nekaj skladb, kot so V dolini tihi, Podekle, Padalec in še mnogo drugih. Nekaterih se bomo spominjali še zelo dolgo. Nismo pa še omenili tega, da je ravno Lojze Slak eden izmed prvih harmonikarjev na slovenskih tleh in da je tako seveda tudi uspel. Pa smo pri naslednjem ansamblu, kateri igra že vrsto let. Zasedbo sestavljajo štirje fantje in eno dekle ter izvajajo štiri glasno petje. Prihajajo iz dolenskega konca, natančneje iz Dolenskih Toplic. Če vas zanima, kdo bi to lahko bil, ostanite z nami in se ne odpeljite. Kaj, punci? A se greste pelat?
kamion, mej stari avto pinjem na odpad. Meni pa srci se trga, ker imam ga rad. Skupaj prevozila cesto sva najlepših let in pomeni več mi kot cel svet. Za očita sva vozila vino iz idance, mamo do frizerja pa soseda v bife. Stare tete k prvi maši avto što parker, rada zapeljala sva vse. Rad imam svoj stari avto, ga ne dam za noben denar. Z mano bo ostal do konca, tudi če je rjav in star. Rad imam svoj stari avto, me spominja na mlade dni. Na čarovna sončna jutra in na vse fantovske noči. Veselico se peljal, vedno trezen, ker sem za izpit močno se bal. Od napora bil je otrujen, od cementa sil, ko sem svojo hišo z njim gradil. Na obalo morsko z njim sem vozil deklice, jim govoril tisto, kar so rade slišale. Z njim sem svojo ženo srečen zakon zapeljal, je prisegel, da bom zvesto stal. Rad imam svoj stari avto, ga ne dam za noben denar. Z mano bo ostal do konca, tudi če je rjav in star. Rad imam svoj stari avto, me spominja na mlade dni. Na čarovna sončna jutra in na vse fantovske noči. Spominja na mlade dni, na čarovna sončna jutra in na vse fantovske noči. Dobrodošli nazaj, z vami še vedno Pia Lana Turnher v oddaji Polka je kraljica. Pravkar smo si ogledali ansambl Petra Finka z njihovo skladbo Moj stari avto. V svoji karieri so naredili že veliko tako imenovanih kilometrov. Vodja ansambla Peter Fink pa ima tudi dve hčerki. Najmlajša hči Valentina igra v ansamblu Topliška pomlad, na kar je Peter zelo ponosen. To pokaže tudi s tem, da jim pomaga pri njihovem ustvarjanju. Mi pa gremo naprej. Tako, pa smo že pri štirih fantih, ki so Slovenijo postavili na noge. Trenutno najuspešnejši ansambl, ki je dvorano Zlatorog razprodal v nekaj urah za svoj dvodnevni koncert. Verjetno že veste, o kom govorimo, a vseeno si poglejmo njihov videospot. Ko sva spoznala se, nisva slutila še, da nekoč bova tu, kjer sva zdaj. Lita minila so, midva se iščeva, nekje na poti izgubila sva se. Brez skupnih ciljev in brez šala. Prijateljskih noči.
Ko sva spoznala se, nisva slutila še, da nekoč bova tu, kjer sva zdaj. Leta minila so, midva se iščeva, nekje na poti izgubila sva se. Brez skupnih cilja in brez žara. Tako, pravkar smo videli Modrijane z njihovo uspešnico Povej. Modrijani so zadnje čase zelo zasedeni. Pevec Blaž Švab vodi tudi svojo oddajo Slovenski pozdrav, v kateri je poleg drugih članov ansambla Modrijani zapel tudi 6-letni deček. To je vzbudilo veliko pozornost tako njegovih staršev, kot tudi ostale publike. Morda ste slišali, da se Blaž zadnje čase druži s pevko Tanja Žagar. Govorice šušljajo, da nekaj imata, ampak kako se bo pa to razpletlo, bomo kmalu izvedeli. Nadaljujemo pa z mladim družinskim ansamblom, ki si je ime nadel kar po svojem priimku. Če vam omenimo, da sta v zasedbi dva brata in pa sestra, morda že veste, o kom govorimo. Pa si kar poglejmo njihov videospot. Kriva za vse, ta ljubezen
veš, kakšna je ta ljubezen, ko se vžge. Vetr pihne sem in tja, zagori pa kjer se da. Veš, nisem jaz kriva za vse. Ta ljubezen muha sta, odpihnilo jo je. Tako, to je bil ansambl Šantaj s svojim prvim videospotom Ta ljubezen muhasta. Kot že rečeno, zasedbo sestavljata dva brata in pa sestra. Nastopajo po raznih koncertih, zabavah, porokah, veselicah in drugih prireditvah, tako v Sloveniji kot tudi v tujini. Od leta 2012 vsako leto priredijo samostojni koncert ob materinskem dnevu, kjer pa poleg njih nastopi tudi nekaj glasbenih gostov. S prvim koncertom so izdali tudi svojo prvo zgoščenko, na kateri je tudi skladba Ta ljubezen muhasta, ki smo si jo ogledali malo prej. Tako, in smo pri zadnji skupini danes. Če vam povemo, da so si fantje po imenih Anže, Primož in David nadeli nekakšno strupeno ime skupine, verjetno že veste, o kom govorimo. A preden si ogledamo video spot, naj povemo še to, da so se fantje v zelo kratkem času povzpeli na vrh narodno-zabavne scene. Praviš, da si z drugim našla varen stan, da ob njem želiš se zbujati v nov dan. Dobro vem, besede tvoje so laži in da mene tvoje si srce želi. Ko poljubim te, začutim sam drtiš in dotikov mojih vidno več želiš. A ti z novim jutrom k njemu boš odšla in to noč konča se zgodba najina. Pojdi z njim, ker življenja z mano se bojiš. Pojdi z njim, ker denar je vse, kar si želiš. Jaz pa grem s trtim srcem nasmejan nov dan. Srečo poiskal bom daleč, daleč stran. Jaz pa grem s trtim srcem nasmejan nov dan. Srečo poiskal bom daleč, daleč stran. Ko poljubim te, začutim sam drtiš in dotikov mojih vidno več želiš. A ti z novim jutro k njemu boš odšla in to noč konča se zgodba najina. Pojdi z njim, ker življenja z mano se bojiš. Pojdi z njim, ker denar je vse, kar si želiš. Jaz pa grem s trtim srcem nasmejan nov dan. Srečo poiskal bom daleč, daleč stran. Jaz pa grem s trtim srcem nasmejan v nov dan. Srečo poiskal bom daleč, daleč stran.
srečo poiskal bom daleč, daleč stran. Tako, dragi veseljaki in drage veseljakinje, to so bili Gadi z njihovo avtorsko skladbo Pojdi z njim. Fantje so znani po tem, da vse svoje pesmi pišejo sami. Naredijo pa seveda tudi kakšno priredbo. In ena izmed novejših je pesem Daj mi daj, kjer so naredili priredbo pesmi znane slovenske smučarke Tine Maze. My way is my decision. Njihov rek pa je seveda zelo zanimiv. Verjetno ste si že vsi ogledali star slovenski film, v katerem pravijo: to niso ljudje, to so gadi. Tako, dragi veseljaki in drage veseljakinje, to je bilo za danes z moje strani vse. Z vami sem bila Pia Lana Turnher, vidimo pa se zopet prihodnji teden. Do takrat pa naj bo vaše življenje ena poskočna polka. Na svidanje!